preizkušnja. Ne, ni to nič. Tale še ne zdela, tale še ne zdela. E, kako pa ste, kako je s tem preizkušnja? Meni se zdi, da en teden vela. En teden? Meni se zdi, a tako je bilo. Včasih imel, ne vem. Koliko si dal darja, imel si za dva dni ali pa za en teden. Ne boš pivo. Zdaj pa so to premaknil. Tole vodo imam za pit, le. Nimam veliko, mislim. Ne rabiš, neč, no. Jaz sem kupil radensko, mislil sem še kakšen perček vzeti. Pa sem rekel, lej, raj nam. Tole sem kruh kupil.